inovatorka blagovne znamke Sens, Zlata Zavašnik, nam bo predstavila novost, in sicer tkanine, narejene iz ekomaterialov, se pravi ekološke tkanine. Besedo bom predala njej in njene manekene, ki jih je izbrala, bodo tudi sledili. Vse skupaj bo zelo kratko, ampak da se bomo res dobro slišali in ko se res vedno povabim, da kar stopite naprej. Zdaj pa najprej besedo predajam gospe Zlati Zavašnik. Prosim. Hvala, Andreja, za ta lep uvod. Jaz pa res vas vabim noter. Danes bom tudi testirala moj izziv, ker nisem ozvočena, ker eni pravijo, da zelo preglasno govorim. Tako da upam, da bo to zdaj res tista prava stvar, ki jo lahko enkrat pač tudi pokažem in tudi izkoristim. Tako da še iz moje strani pozdravljeni vsi novinarke, novinarji, cenjeni gostje. Vesela sem, da danes ne bom govorila le o modi in o trendih, čeprav nekaj tudi, ampak predvsem o vrednotah, ki pa jih lahko pokažemo tudi preko oblačil. Veste, da oblikujem moška oblačila, v glavnem obleke, ki pa so že same po sebi produkt, ki ga nosite za posebne priložnosti, ne? Kot so na primer tudi že berma lahko, valeta, matura, diploma, poroka, prva služba, druga služba, lahko tudi druga poroka, mislim. Ni meja, ampak to so vse priložnosti, se boste z mano strinjali, ki nam pomenijo nekaj več, ali pa so mogoče kar največje prelomnice v našem življenju. No in v poplavi vseh izdelkov sem res vesela in si štejem kot vrednoto, da imam priložnost oblikovati in izdelovati prav to, prav moško obleko, ki tudi še ni povsem zapadla hitri modi. Ker res mi je mar, kje delamo, kje šivamo in iz česa so oblačila narejene. In lahko sem res srečna in zadovoljna in sem, res sem, da smo še vedno konkurenčni, čeprav šivamo v Evropi in so naši partneri, vsi partneri, s katerimi sodelujemo, te, ki nam šivajo in vsi ostali, ustrezno poplačani. Pač da vem, a ne, iz kje to vse prihaja. Tako da tema iz česa, ne, pa me je razveselil, iz česa so narejene obleke, me je pa razveselil naš dolgoletni partner, dobavitelj tkanin iz Italije, Mirolo Lana, ko je lani pridobil certifikat za pravo ekološko tkanino. In kaj to je? No, pravzaprav ne reče se ekološka, ko sem mi jo tako imenovala, ampak nazval jo, mislim, ime je dal New Life and Wool. No, iz česa je sestavljena, to novo življenje je iz poliestrskih vlaken, ki so v celoti pridobljena iz odpadnih plasten, ki jih potem mehansko, res mehansko, ne kemično, predelajo v severni Italiji. No, zraven je pa še ekološka merino volna, to pa dobavitelj, proizvajalec pač kupi od lokalnih rejcev ovac, ki se veselo in prosto pasejo na travnikih. Lepo, ne? No, in vi veste, da vsi vemo to, ne, da merino volna, ekološka ali ne ekološka, pač po letih hladi, po zimi greje, zaradi keratinske osnove, pa tudi ne absorbira telesnega vonja. Tako da je tudi ten velik plus. No in moram pa še to izpostaviti, da so veliki prihranki pri predelavi te tkanine. In sicer 94 prihrankov je pri vodi, 60% se porabi manj energije, 32% je manj izpusta CO2 in 0 odpadkov. Tako da, ne vem, čudovita tkanina. Luka Mulec, Matjaž Kumelj in Boštjan Romil. Tako da, kaj ne rečem, mislim, vse sem prej že zadaj, vse ne vem, pač vsi so popolni, ne vem, ta tkanina jih naredi očitno
V glavnem, tukaj moram izpostaviti, da sem pa pri samem dizajnu tega, konkretno tega suknjiča, ki ga nosi Luka, tudi razmišljala ekološko in sicer. Pri nakupu enega izdelka, ne, ker jaz pravim, kupujte manj pa bolj, pač bolj kvalitetne izdelke, ne, pa seveda, da so za čim več namembnosti, no in ta definitivno je, ker mu z enim potegom zadrge odstraniš rokava, ja, tole, lepo, evo, hvala Luka, in dobiš tega fanta, ne. Zdaj bi marsikdo rekel, vsem, zakaj pa bi jaz to imel, ne? Ne, kaj? No, jaz bi rekla, v primeru, ko ti je zelo vroče, v primeru, ko želiš dodačen styling, ali pa si je fun, kar je zdaj zelo aktualno, pač umislil nov tatu. Ampak v tem primeru bi, ne, res in je še vedno v obleki, pa še kravatoma lahko, ne, tako se pravi, še vedno je urejen, ampak pač pokaže še kaj dodatno, ne. No, zdaj pa bi se še vprašala, kako pa je nositi, ker pač sama tega še nisem izkusila, kako je nositi ekološko obleko, ali je kaj drugače v njej, kot pa v normalne, če imaš narejeno obleko iz normalne tkanine, običajne tkanine. Tukaj pa mislim, da je pravi naslov, da nam to pove Boštjan Romi. Če lahko, Boštjan, ja, sem se kratko. Z veseljem, ker manekenski korak se moram še malo učiti. Ja. Povedati, če pa znam kaj. No, tako da jaz bi rekla, izvoli Boštjan, če lahko te svoje občutke, upam, da pozitivne. Ja, sigurno. Poveš. Ja, z veseljem. Najlepša hvala, Zlata. Zdaj takole, ne, zakaj sem jaz danes tlele v vlogi manekena. Ni na ključe, namreč, z blagovno znamko Sense pa z Zlatinimi kreacijami, z njenimi domislicami sem jaz si zelo natin, zelo dober prijatelj že v resnici, odkar sem začel delati na televiziji. Tudi če bi šli doma v mojo omaro pogledat, bi v resnici največ pisalo Sense. Sem pa tiste vrste moški, ki v resnici, kolikor je tole lepa trgovina, raje čas porabi nekje druge, kot pa to, da bi dan stop probaval in kupoval obleke. Zato imam raje doma malo manj, pa tiste kose toliko bolj kvalitetne in toliko bolj uporabne, take, ki jih res z veseljem dam nase. In Zlata je tukaj vedno bila nekaj, kar je se meni zdelo, da je en korak stran, pa en korak naprej pred konkurenco. Blazno spoštujem in blazno privoščim tistim, ki si v tako zahtevni branži, kot je ta modna industrija, v tej mehni Sloveniji upajo stati en korak stran pa en korak naprej in si upajo biti malo drzni in drugačni in na tako visokem nivoju. In zato Zlati čestitam tudi za današnji korak, ne, in za današnji uspeh. Zdaj, kako je to nositi takole stvar? Hvala, Boštjan. Ja, točno tako kot ostale obleke do zdaj, ne? Korak stran, korak naprej. Super je, fajn se počutiš, mislim, glede dizajna itak Zlata še nikoli ni dala slabe stvari od sebe, ampak ekologijo slej po mojem mnenju si lahko kot posamezniki gremo po mehnih žličkah, po mehnih korakih. Ne moramo jim tega, da eko pa bio pa vse to so lahko tudi ene znamkice, ki skušajo prodajati. Ampak kljub vsemu, tako kot se doma začne z mehnimi koraki, ko otroku pokažeš plastenka, gre v tisti koš in banani lupek gre čist nekam drugam. S temi mehnimi koraki se lahko ekologijo gremo tudi na ravni modne industrije. In super, ja, mislim, če je bilo to zdaj narejeno, dejansko iz nekih bivših plastenk, če smo tako poskrbeli, da bo malo manj smeti, če je to en mehen korakec, potem je to ena strateška prednost, ki je lahko mogoče ena mala kljukca, ki od teh, da rečeš, ok, to obleko bom pa vzel in mi ni problema, če en evro več odštejem za njo. Tako da, čestitke še enkrat, Zlata, z veseljem bom tvoj ambasador še naprej. Se še navežem na to, ker si zdaj čisto na konc rekel, tkanina je nekoliko dražja, ampak cene mi zato nismo nič povišali. Cena je enaka kot pri ostalih, ker želim, da se to, da to ni pol razlog, da nekdo reče tega, pa ne bi imel zaradi cene. Sam tebi več stane. Tako da je. Sam tebi več stane. No, mečkam pa več, ja. No, ampak se mi zdi, mislim, en to pomeni, da
enostavno vidim tukaj neki, vidim to dano vrednost ravno v tem, da se tako obnašamo, no? Da tudi pri tem razmišljamo na tak način, no, kot si že tudi izpostavila. Hvala lepa, predvsem se pohvala Boštjana, ko sem se srečala, je prvič, ko smo govorili, rekel, podpiram slovenske podjetnike in tako, da temu ostaja, da bi našel čim več takih oseb. Tako da hvala lepa, vsem trem, zdaj pa še usmeritev na vas, imamo mogoče kdo kakšno vprašanje, ali ga prepustimo za zdele, ko je na vrsti polje pogostitve, ker smo šli vse v ta smer, se je Zlata zelo potrudila in nam je pripravila tudi vegansko torto. Da si mu predstavljala, kako zgleda, je ena že narezana, ena pa še to cela. Jaz sem jo že poskusila in je zadolj kost dobra, ker so mi rekli, da nič naredi. In jo zvem. Tako da se v bistvu zdaj lepo vabimo. Aha, tukaj imamo še vprašanje, potem pa gremo na prosto. Mene tako fascinirajo tudi teli spodnji deli, Boštjan ga nima, ampak oni pa bi to lahko mi tudi na svetlo, bi kaj dali na svetlo, da vidimo, kako to spodaj stoja. Ja, ja, samo da mislim, da se približaš, a bi to, izvoli. Super, mislim, res, izvoli. A je to kot brez rokavnic? To je brez rokavnic, ja. Sega če sleče, to bi se uživali. Rečem, da ti bodo ropno pomesti dodatek, kaj zem, kravato ali ne. Krasno je. Pač, modi dodatek. Da rečeš enkrat nazaj. Ja. Sem zdaj ekologijo sleku, ne? Da. Zdaj to je... Zdaj ali drugih. Da če svoj. Ampak še vedno je v stiku z njo, ne? To pa je. To pa je. To roki. A sem pred, ne vem, če sem pred povedala, a sem to spoh povedala, a sem pozabila, da je pač pri ekološki tkanini seveda, če govorimo o tem, zelo pomembno, a pa pri volni, no, da je pač tudi izdelek podložen z podlogo iz 100% viskoze, ne, pa iz polijestva, ne. To je tudi zelo pomembno, ne. To je kombinacija, ne. Če ne, nisi nič naredil za to, ne, za tisto občutje in... Kako? To je kombinacija, ne, ta spodnji del je enak kot... Ja, spodnji del, ja. Super, predlagam, da klepet nadaljujemo v tem vzdušju, sproščena. In se mogoče se malo premaknemo, oziroma smo tudi malo postregli, doživate, v nekeni Zlata se vama nam razpolago za izjave oziroma za vaše vprašanje. Hvala lepa. Rečemo, da je različno. Recimo pri vašem primeru so za različno. Thank you.